Danes sem na nogah, ker tole bo akcija. Bliža se svetovni dan števila pi in z njim tekmovanje v recitiranju decimalk. Če bi se tudi vi radi preizkusili v zapomnjevanju pija in tehnikah pomnenja, mi dejte 10 minut in znali boste vsaj 33 decimalk. Na izust, na pamet. Kaj bomo počeli? Najprej si boste zgradili palačo spomina, to je D tehnika pomnenja. Potem se bomo naučili enega sistema, s katerim boste števila pretvarjali v zabavne podobe. Potem bomo to malo zvadili in na koncu boste ustvarjali 10 zabavnih podob in si tako zapomnili 33 decimalk. Žurka. Palača spomina je mnemotehnika iz antike in izkorišča dejstvo, da prostorov ne moremo pozabiti in so odlično sidrišče za zapomnjevanje. Kako si narediti eno tako osnovno palačo spomina za začetnike? Simple. V mislih boste obnovili pot iz svoje spalnice do službe, šole ali pa trgovine, kar vam je ljubše. To pot pa potem enostavno razdelite na 10 postaj. Kaj mislim s tem? Rečem si, ok, zbudim se v postli. Spalnica bo moja prva postaja. Če hočem zapustiti stanovanje, grem potem mimo dnevne sobe, pol grem mim kopalnice, potem mim hodnika, kuhinje, predprostora in potem sem na cesti. Recimo, to je bilo zdaj 7 postaj. Čist po svoje si jih razparceliramo in tudi vrstni red je naš. Pomembno je, da je nam logičen, vse ostalo nima veze. Ena postaja je enota, ki se nam pač zdi kot ena postaja, oziroma ponavadi samostojen prostor. V mojem primeru jih imam zdaj 7, se pravi rabim še 3. Naslednje zame je križišče s semaforjem, potem bo en kip, na koncu pa evo vhod v trgovino. Vzamte si par minut in si res zgradite to pot. Lahko si jo napišete, v vsakem primeru pa, ki se vam zdi, da jo imate, odložite zapiske in poskuste po vrsti obnoviti vse postaje iz spomina. Če to lahko naredite, smo zmagali. Če ne, morate malo spremeniti pot ali pa dodati kakšno drugo postajo. Zdaj lahko ustavite ta video in si res napišete teh svojih 10 postaj, ker to rabite, če hočete delati zraven. Bom jaz tle malo počakal. Dobro, to je prva faza. Druga so pa dejanske cifre. Mogoče se to zdaj zdi malo bolj zapleteno, ampak ej, nekaj mora biti, če ne bi kar vsi to delali. Predstavil vam bom enega od možnih sistemov, ki spremeni cel kup naključnih cifr v zanimive podobe. Mogoče morate z njim najprej malo potrpeti, ampak pol se splača, verjemite. Vedno, ko si želimo zapomniti nekaj abstraktnega, to najprej pretvorimo v konkretne in oprijemljive podobe, ker to pol res dela. Vzeli bomo števke od 0 do 9. Vsaki števki bomo določili en specifičen predmet, na katerega vas ta števka spominja, recimo po obliki. Pomembno je, da so ti predmeti res konkretni, oprijemljivi in da ne izbirate abstraktnih pojmov, predvsem pa, da to res izberete vi. Jaz vam bom dal par primerov, ampak če si želite res zapomniti te decimalke, potem si napišite cifre v 10 vrst in jim sami določite predmete. Jaz vam recimo za število 8 snežaka, ker 8-ka zgleda kot en snežak. To je res šolski primer, ne vem, če obstaja kaka boljša podoba za 8-ko. Za 9-ko imam recimo dežnik. Ampak lahko bi imel pa tudi, ne vem, balon, ali pa tenis lopar, ali pa karkoli, na kar vas spominja število 9 po obliki. Dobro, spet, ustavite video in si poiščite teh 10 predmetov, jaz bom pa spet počakal tule. Ok, imam občutek, da zdaj, če ste z mano, ste res ustavili in imate predmete. Super, nismo še končali, smo pa zelo blizu. Če se vam je kje zatakeno in nimate idej, je tole moj seznam predmetov. Zdaj bomo pa vsaki števki dodelili še eno akcijo in eno osebo. Dajmo pogledati to kar v praksi, ker je zelo enostavno, mogoče pa zveni zapleteno. Naredimo kar tako tabelo, na eni strani imamo cifre, tule pa pol osebo, akcijo in predmet. Predmete že imamo, napišemo jih kar noter, zdaj pa po svoji presoji dopolnimo ostalo. Recimo, 8-ka je bil snežak. Akcija, ki meni paše k snežaku, je kotaljenje. To je čist moja asociacija. Zdaj pa potrebujem še osebo. Recimo moj brat, ker sva velikrat skupaj kotalila snežake. Lahko bi šel tudi v drugo smer. 9-ka odprej. Če je teniški lopar, je moja asociacija za osebo takoj Djokovič, evo,
je zdaj bil aktualen. In zdaj bom za akcijo napisal recimo serviranje ali pa teniški servis in tako naprej. Spet, dejte pauzo in izpolnite to tabelo po svoje do konca. Dejte si upat, ne morete odgovoriti na robe, boste že potem videli, kaj in kako delate. A ste že? Super. Tole je moj primer. Tabelce, poglejte, kako sem si to naredil jaz. Za nalašč sem zbral predmete, ki so vsem bolj znani, pa več ali manj znane osebe, zato da vidite princip. Ko imate to tabelo rešeno, poglejte, če se lahko pri vsaki cifri spomnite, kaj je bilo kaj. To bi moralo biti kar enostavno. Če imate kje težave, poskusite nekaj spremeniti in pol probite še enkrat. Dobro, ko veste to tabelo, brez težav, ko so vam vse asociacije jasne in če se še vedno spomnite svoje palače spomina, je pred nami samo še najbolj zabaven del. Decimalke bomo razdelili na enote po 3 in si ustvarili najbolj nenavadne in zabavne podobe v svoji palači spomina. Dajmo jih najprej izpisati po 3. Takole. Zdaj pa pozor. Način, ki ga bomo uporabili za tvorjanje teh podob, je metoda Person Action Object, oseba akcija predmet. Pomeni, da vzamemo vsako trojko števk in od tiste na prvem mestu vzamemo osebo, od tiste na drugem mestu akcijo in od tiste na tretjem mestu predmet in pol si to nenavadno podobo predstavljamo na ustreznem mestu na poti v svoji palači spomina. Poskrbimo, da je ta podoba čim bolj nenavadna in zabavna, še začinimo jo svojo domišljijo, pa seveda nujno je, da si jo zares predstavljamo v tistem prostoru, da uporabimo čim več čutov, si vzamemo trenutek ali pa dva in si to naslikamo v svoji domišljiji. Dajmo pogledati konkreten primer. Evo, začetek. 1-4-1. To je po mojem sistemu, ki smo ga vzpostavili prej, gasilec samo, ki sedi na sveči. To si zdaj predstavljam v svoji spalnici, ker je to prva postaja moje palače spomina. Vzamem si trenutek in si to res naslikam v mislih. Gasilec samo sedi na sveči. Jaz bi si predstavljal, da je po napornem dnevu pršel na poslo, na kateri je sveča, se je usedel na svečo in je cel zgorel in zdaj leti po spalnici. Ok, to je zanimiva podoba. Moja naslednja postaja je dnevna soba. Tam si bom predstavljal 592. To je pa band Maroon 5, ki sušijo laboda. Kar nenavadno, dajmo si predstavljati tega mokrega laboda in kako ga sušijo. A razumete sistem? Pomembno je, da si sam to res predstavljate. Ker imate to nenavadno podobo, vzamte si sekundo ali pa dve in jo res zgradite v svoji domišljiji. Pozabavajte se z njo, ker se vam bo to ful obrestovalo. Teh podob bo sam 10. In zdaj se sprehodite čez njih, da jih ustvarite in si jih predstavljate po poti palače spomina. Res vzemite si čas, da zgradite to podobo, uporabite vse čute, sluh, von je ful pomemben pri spominu, okus, tip, vid, a sem še kaj pozabil. Zdaj sam odložite zapiske, ko imate vse to narejeno in ko ste si vse predstavljali in poglejte, če lahko obnovite vse cifre v pravilnem vrstnem redu. Najprej vam lahko pretvarjanje podob v cifre dela malo težav. Se spomnite, aha, gasilec samo tle sedi na sveči, kaj je že bila ta cifra? Ampak pol boste hitro ugotovili, da po asociacijah pridete do številk. Če pa si česa niste zapomnili dobro, samo popravite ali podobo, mogoče si je niste dovolj dobro predstavljali, ali pa nekaj ne štima v sistemu števili. Če ste se tega lotili, prosim napišite v komentarje, kako vam je šlo, vam je rad ali vam ni, v vsakem primeru pa mi povejte, če vas še kaj zanima in nič, se vidimo na tekmovanju, v recitiranju decimalk ali kaj. By the way, jaz letos ne bom tekmoval, ker nisem imel časa, pridem pa zihar na tekmovanje. Se vidimo tam, postavim tudi kak vlog.